50 let je za nami, mi smo že celo leto praznujemo, pripravili smo kar nekaj prireditev, slavnostni koncert je za nami. Res pa je, tako kot ste že vi rekla, smo bili letos tudi v Franciji, kjer smo tudi pripravili samostojni koncert, imeli smo se krasno in lepo je, da vsakih toliko let ob jubilejih vzdržujemo prijateljske odnose in se tudi obiščemo. Drugo plaketo je prejel Valentin Klemenčič za opravljanje prostovoljne ure v območnem združenju častnikov Tržič in območnem združenju veteranov vojne za Slovenijo, s čimer je pripomogel k uspešnemu delu obeh organizacij in ogledu osamosvojitvene vojne za Slovenijo. Bil sem malo presrečen, če sem čisto odkrit. Sem pa počaščen in se zahvalil vsem, ki so me predlagali za ta priznanje. Je pa tako, predsednik oziroma v članstvu častnikov sem od samega začetka, med drugim sem bil 16 let tudi njihov predsednik, trenutno sem pa podpredsednik združenja. Ne. Sem tudi pri veteranih, tudi isto od samega začetka in že vrsto let tudi v predsedstvu združenja veteranov. Ob tej priložnosti je francoska veleposlanica Marion Paradas županu Sajovicu podelila visoko francosko odlikovanje, s katerim ga je imenovala v viteza nacionalnega reda za zasluge. Akademija je bila priložnost, da smo se zahvalili našim številnim posameznikom in pa društvom. Vesel sem, da ste jih v kadrih vaše gorenjske televizije že predstavili. Enostavno to so ljudje, ki vodijo delovni utrip našega mesta, in ponosen sem na nje in zadovoljen, da sem jim lahko stisnil roko in rekel hvala lepa. Prijeli pa smo tudi priznanje viteza nacionalnega reda, ki ste ga omenila. Sam osebno sem bil prejemnik tega priznanja, ampak dojemam in pa čutim ga pa bistveno bolj široko. To je priznanje vsem, ki so v drugi svetovni vojni pomagali Francozom, vsem, ki so del te zgodbe, o pobratenju, od vseh županov do prvega podpisnika Tineta Tomazina in množice mojih občanov, ljudi, ki so potovali med San Mari, Ominom in Tržičom, tako da smo zdaj ob tem jubileju vsi skupaj dobili še to priznanje, ki pa mora biti velika ponosna zaveza k sodelovanju tudi naprej.